Pred leti so mi ponudili to častno funkcijo, da predstavljam to državo tukaj v Sloveniji in danes so mi ponudili še to čas, da nosim ogenj. Sem bil zelo počaščen, ponosen na to. Večina športnikov, več kot polovica, gre samo enkrat v življenju na olimpijske igre. Rabijo pa še druge preizkuse, se pravi svetovna prvenstva, evropska prvenstva in evropske igre. To je pač priložnost, da nekdo pokaže svoje športne sposobnosti in to ne enkrat na 4 leta, ampak večkrat. Treniramo, delamo na temu, da smo dobro pripravljeni, pač mi lokostrelci. Na prvih igrah sva bila z Rokom Bizjakom četrta, tako da zagotovo si želiva priti na stopničke. Kar težko se je bilo uvrstiti na same evropske igre, kar pa tudi pomeni, da bo pač konkurenca močna, kar dodaja v bistvu dodatno motivacijo. Je lepo srečati športnike, te, ki grejo s kakšno besedo z njimi spregovoriti, je še lepše jim zaželeti veliko uspehov, pa še lepše.